Murska Sobota je največje pomorsko mesto in najsevernejše mesto Slovenije. Bogata tradicija in pestra zgodovina se tu srečujeta s sodobnim mestnim življenjem in živahnim kulturnim dogajanjem. Murska Sobota vas bo navdušila svojimi zakladi in odkritji. V samem središču mesta se nahaja ena izmed najstarejših arhitekturnih dediščin Prekmurja. Grad Murska Sobota, renesančni dvorec, ki stoji na mestu nekdanjega dvorca Belmura iz 13. stoletja. Sedanja grajska stavba izvira iz 18. stoletja in služi kot prostor za različne politične in kulturne prireditve. Grad stoji v Murskosoboškem parku, ki je eden izmed najlepše ohranjenih grajskih parkov v Sloveniji in se razprostira na površini 9 hektarja in pol. Park je dom številnim živalim, med njimi tudi račkam v Murskosoboškem ribniku. Poleg žvrgolenja ptič, lahko v toplih poletnih dneh slišimo tudi vesele in radožive glasove otrok z otroškega igrišča. Od grajskega poslopja vodi do evangeličanske cerkve skozi park Trubarjev drevored, ob njem pa je nekaj javnih plastik. Doprsni kip prvega slovenskega pisatelja Primoža Trubarja, delo kiparja Draga Tršarja, spomenik učiteljem, ki so padli v drugi svetovni vojni in spomenik prvim prekmurskim pisateljem, delo Ferija Novaka, postavljen ob 20-letnici priključitve Prekmurja k Sloveniji. Evangeličanski kompleks s cerkvijo je bil zgrajen v neogetskem slogu v letih 1907 do 1910 po načrtih Ernoja Gareja. Cerkev je bila zgrajena iz opeke s tremi pročelnimi stolpi, izmed katerih v srednji zraste visok zvonik. Poleg evangeličanske ima Murska Sobota tudi katoliško cerkev. Cerkev svetega Nikolaja Miklavža se nahaja ob robu mestnega jedra. Grajena je v madžarskem neoromanskem slogu. Številnih kulturnih prireditev se lahko udeležimo v gledališču Park, delu soboškega arhitekta Ferija Novaka. Murska Sobota ima pestro zgodovino, saj je bilo mesto pod različnimi vladavinami. Od leta 1944 do leta 1945 je bilo mesto pod okupacijo nacistične Nemčije. Sovjetske čete so jo osvobodile maja leta 1945 in v ta spomin so postavili tudi spomenik zmage. Nedavno so na Trgu kulture slavnostno odkrili spomenik muze Erato kot simbol ljubezenske in erotične poezije. Likovno-galerijska dejavnost se je v Murski Soboti začela leta 1965 z odprtjem razstavnega paviljona arhitekta Franca Novaka, ki ga danes poznamo pod imenom Galerija Murska Sobota. Turistično podobo mestu dajeta hotel Diana ter hotel in pivnica Zvezda. Z vsemi svojimi čari si je mesto pridobilo izgled sodobnega mesta.